bila moja mama vedno pravi, najbolj priden otrok na svetu. Kot najstnica sem bila v bistvu malo manj priden otrok. Ampak kot ženska, dobro, nisem še prava ženska, še zmeri sem dekle, vsaj mislim. Med dekletom in ženo, žena in ženska si takrat namreč, ko si vsaj žena ali pa mati. Ok, mlada ženska. Sem pa včasih pridna, včasih divja. Tako da je pomešano od malih nog do zdaj. Torej, za glasbo me je navdušil moj oče, ko sem bila stara 9 let. Kdo je 9 let stara od vas koncert? Starejše, mlajše? Starejše. Koliko? 13. To sem se res zmotila. Ampak v glavnem, danes imamo tukaj podmladek, ki je dokazal, da glasba nikakor ne bo šla nazaj, ampak kvečemo samo zelo naprej, ker te punce pojo, kaj si mi. Ne zdi se mi prav, da otroci trpijo, ne zdi se mi prav, da trpijo ljudje. Dokler bo tako, da krivice bolijo, vse do takrat bo bolelo srce. Na, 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 na.